In štart najhitrejše skupine teka na 400 metrov je smel odlično. Je uspel štart Juretu Grtmanu na progi številka 5, ki močno pospešuje. Pospešuje pa tudi na progi številka 4 Jakov Vuković, državni prvak Hrvaške, mlad atlet, koma 21-letni. Tekmovalec z odličnim osebnim rekordom 46-46 in očitno se je leto danes odločil, da bo v Novo mesto popravil svoj osebni rekord, kajti njegov prehod na 200 metrov obeta izjemno hiter tek v teku na 400 metrov in prehaja v vodstvo Jako Vuković, Jure Grkman na progi številka 5, Krenik Filip na progi številka 6, to so najhitrejši tekmovalci v teku na 400 metrov, najhitrejši trenutno v cilju Jako Vuković, 6 metrov cilja, pospešuje pa tudi Filip Krenik iz Češke, eno leto mlajši tekmovalec, ki pospešuje skozi zadnjih 20 metrov do cilja. Zmagovalca v cilju pa 47-35.